pridno čaka, da dobi delo si. Saj za bivališče si zgradim mravljišče, 1, 2, 3. Kaj pa počnete tukaj, ja, koliko vas je? Ja, se skoraj počutim kot med svojimi sestricami v mravljišču. Kaj pa delate? A, že vem, prišli ste nabirat gobe. Kaj da ne? No, pa saj gobe v tem letnem času res ne rastejo. Potem pa ste prišli pobirat smeti. Kaj tudi ne? A veste, pa bi lahko, ker zadnje čase je tukaj v gozdu več smeti kot gozdnih živali. Ja, živali smo celo začeli zbirati smeti. Recimo Čuk Leonard, on je začel zbirati knjige. Potem Dihur Franci, on zbira stekleničke parfuma. Jaz pa zbiram očala. Ko bi vedeli, kakšno zbirko jih imam. Ampak, ko smo že ravno pri smeteh, veste, ravno prejšnji petek, ali pa je bila morda sobota, no, prejšnji teden sem se s tretjo desno nogo, ali pa je bila morda druga leva, no, z nogo sem se zalepila v zvečilni gumi, ja, celo mravljišče me je vleklo stran. Slišala sem celo, da se je lisica ujela v avtomobilsko gumo. Ja, na naši jasi pa je nekdo celo pustil zrcalce. Juj, ko bi vi vedeli, kakšna zgodba se je razpletla ob tem zrcalcu. Ampak te zgodbe ne pripovedujem jaz, tako da nasvidenje. Nasvidenje. Ja. Na. Ojej, pa menda ja niste prišli zaradi zgodbice o zrcalcu. Ja, nesreča, a veste, to zgodbo pripoveduje lisica, ona je pa, veste, še vedno v avtomobilski gumi. Juj, kakšna nesreča. A veste kaj, če boste pridni, če daste častno mravljo, potem vam jaz povem to zgodbo, a ste za? No, prav, potem pa kar začnimo. Se pravi, slišali ste, da se je na naši jasi znašlo zrcalce. Ja, ampak nihče ni vedel, kako je prišlo tja. Mogoče ga je pozabila pastirica, ki je tam mimo prignala svojo čredo. Ja, mogoče ga je pozabil lovec, ki je tam sedel v travo. Ja, mogoče ga je pozabil kdo izmed vas otroci. No, kakorkoli že, zrcalce je bilo tam in van so se ogledovali. Zdaj veje, zdaj sonce, zdaj mesec, zdaj ptice, ki so letale visoko nad njim. Potem pa je nekega dne tam mimo priskakljal zajček. Zajček, a se ne bojiš, ko od doma tak hitiš? Skočim sem, skočim tja in takoj sem spet doma. Skočim sem, skočim tja in takoj sem spet doma. Gozdu čaka lovec skrit, ti ne veš, kako je zvit. Grmurno se z glavo bom zarinil, glej tako. Grmurno se z glavo bom zarinil, glej tako. Zajček ljubi, čuvaj se, kaj če v zanko te dobi. Nič zato, saj lahko bom pregriznil hitro, ja. Nič zato, saj lahko bom pregriznil hitro, ja. Joj, kakšna neznanska sreča, da sem te ravno jaz uspel zadeti na tomboli. Joj, kako se je od presenečenja povesil nos jazbecu Pavliju. Čeprav, če dobro pomislim, morda
Morda pa ima tako dolg nos že od nekdaj. Ja, in čuk Leonard. Joj, kako začudeno je gledal in obračal svojo veliko glavo levo in desno in skopikal svoj začudeni ja, in je špoldi, joj, grbodice so mu šle po konci od ljubosumja. No, kakorkoli, gotovo boš krasen prigrizek. Iz tebe lahko naredim čudovit burger ali pa morda celo zrezek ali pa slasten golaž. Ja, no, kakorkoli. Kaj pa je to? Au! Okusa ni najboljšega. Moram paziti, da si ne zlomim zobka, kot se je to zgodilo moji prijateljici Sapramiški. Ampak poglej. Saj to so vendar moja čudovita dolga ušesa. Ja, in celo moji lepi brki. Ja, pa moj prekrasni repek. Pa saj to je vendar moja slika. Samo kaj, ko se ne morem spomniti, le kdaj sem jo izgubil. Ja, zdaj pa vemo, v katerem grmu tiči zajec. No, vsi vemo, v katerem grmu tiči naš zajec. A to se samo tako reče, ko ugotoviš, kje je finta. No, kakorkoli že, zajček se je ogledoval v zrcalcu, mimo pa je pot pripeljala veverico. Urna veverica spleza na drevo, lešnike nabira za zimsko lakoto. Lešnike nabira za zimsko lakoto. O, zajček dolgoušček, kaj pa skrivaš tam? Hitro mi pokaži, dokler še čas imam. Dragi dolgouhec, kaj si našel? Kaj je to? A si slišal, kako je nekaj naredilo res? Gotovo sem si zlomila svoj lepi košati rep. Zajček, no, poglej še ti. Pa dejma. Nesranica, to je moje. Ej, Sploh pa, mar nisi rekla, da si si zlomila rep? ti pa tudi vse verjameš. Korenček se je zlomil, ne pa moj rep buča. Ej, sploh pa, komar za umazanim blizu gore. Raj mi povej, kaj je to? To je moja slika. Samo kaj, ko se ne morem spomniti, kdaj sem jo izgubil. Wow, daj da pogledam. Ja, seveda, da mi jo boš znova vzela in se norčevala iz mene. Kar pod smrčkom se obriši. Častna gozna, da vrnem tvojo sliko. Zdaj mi pokaži, no? Joj, zajček. Lahko rečeš kaj takega. Mar ne vidiš, da je to moja slika? Daj, zajček, poglej še enkrat. Neumnost, mar ne vidiš mojih lepih, dolgih in čudovitih ušes? Kakšna dolga ušesa neki. To so pa ja majhna veverišja ušeska s čopki na vrhu. In le kako ne opaziš, da je to dolg in košat rep pravzaprav moj. Ne pa nekaj puhka na mesto repa. Pa pravijo, da korenje pripomore k boljšemu vidu. Slep si kot drevesna goba. Veš kaj, mislim, da mi si me dovolj želela za en dan. Zdaj pa mi vrni mojo sliko. Mislim, da ne bom. Ljubila si, dala si častno gozno besedo, da vrneš mojo sliko. Ja, ampak ta slika ni tvoja, kaj ne? Obljubila sem, da vrnem tvojo sliko. Ker pa je to moja slika, je edino pravilno, da jo obdržim.
najdeš žeta, ta slika je moja. Ni res. Moja je. Ni res. Moja. Hočem to sliko. Tadva se prebila kot pes in mačka. No, hočem reči, kot zajec in veverica. A veste, otroci, kako zelo sta kričala, da je v višave njuno ovitje slišala celo šojica. Gospod vas gost pripelje, ušesom je v veselje, saj ptice tu vsak dan skrbimo za program. Aua, to pusti. Kako si predrzniš, to je moj Kaj slišim, ni več petje, prepelje glasno dretje, želim pogledat sama, kaj to je ena drama. Ajajaj, čemu pa se tako prepirata? Se vreščita kot moji sestrični fraki. Na gozdni jarci sem našel svojo sliko, pa je prišla veverica in trdi, da je slika njena. Gotovo ni nekaj prav z njenim vidom. Z mojim vidom je vse v najlepšem redu in tako kot mora biti. Začku se očitno nekaj meša v glavi, če lahko trdi nekaj, česar ni. Ta slika je moja. Draga šolica, pokažem ti, pa boš videla. Na, izvoli, to je moja slika. Kaj ne bo? Vidiš? Ajajaj, sta mi pa zares čudne pameti oba. Le kako morata trditi, da je slika vajna, ko pa se na njej lepo vidi moj črni kljun in moje prekrasne peruti. Le kaj vama je? Mislil sem, da je zmišljena veverica, ki je v sliki zajca videla sebe. Ampak kako zmišljena mora biti šele šoja, ki misli, da je zajec. Ti, draga šojica, ne mara te zaslepilo sonce. Poglej še enkrat, poglej in povej, da vidiš mojo sliko. Daj, vidiš, kaj ne moja slika je. Moja. Ajajaj, saj nisem slepa kot en stari čuk. Prav dobro vidim svojo sliko. Morda pa so se vama, ki živita bolj pri tleh, nekoliko skisali možgani. Kar pridita kdaj k meni v višave in si malo prevetrita glavo. Kaj pa klobasaš? To je moja slika. Očitno so tvoje kosti, tvoja glava je tako vodla pod tvoje kosti. Pri tej priči hočem, da mi vrneš mojo sliko. Moja slika je... Kot vidim, sem tu opravila. Olika je očitno že zdavnaj odletela daleč stran. In skrajni čas je, da se za njo odpravim tudi sama. Svojo sliko, seveda. To je moja slika. Zajče, pazi, odhajam. Pomagaj. Listo kosmatica me dovela v kakšen kraval in to naj bi bila gozdna idila. Otroci, jaz mislim, da lahko ta prepir razreši samo kralj gozda. A vi veste, katera žival je kralj gozda? Ja, veste, levov imamo v naših gozdovih bolj malo, tako da je medved kralj živali v gozdu. In mislim, da si delam medvedjo uslugo, ko še ostajam tukaj. Po mojem, ojej, mi jo hočem reči medvedu, medved iz gozda. Po moje je bolje, če jo čim hitreje pobližam. Piši mi do, medved godrnjavček. Piši mi do, moj plesavček. Ja, kaj pa se tukaj dogaja? Ja, pa saj se vas sliši do srečnega hrasta v lisiči dobravi. Na gozdni jarci sem našel svojo sliko, pa je prišla veverica in trdila, da je slika njena. Potem pa je prišla še šoja in tudi ona trdi, da je slika z gozdne jarce njena. Ajajaj, moja. Ni res. Zajec laže kot
da je to moja slika. Ajajaj, kakšne neumnosti so pa zdaj to. To je vendar moja slika, na njej se lepo vidi moj črni kljun. Na, medved, na, poglej in povej, poglej. Vidiš, ne moja slika. Moja je, moja. Moja slika je moja. Bedaki, saj se prepirajo zaradi moje slike. Poslušajte, če samo še eden izmed vas drzne reči, da je ta slika njegova. To je moja slika! Seveda si niti zajček, niti veverica, niti šojica niso upali oporekati medvedu velikanu. Medved je pograbil zrcalce in skupaj z njim odhlačal proti brlogu, kjer ga je že čakal mali medvedek. Pa še eden. In pogleda. Ta pa je lep. Ta pa je slep. Medvedek, pridi pogledat! Živjo, očka, živjo. Kako sem te vesel. A si mi prinesel sladki med ali sveže borovnice? Očka, kaj pa imaš tole? Veš, mali moj, na gozdni jasi je zajec našel mojo sliko. Potem pa je prišlo med njim veverico in tisto, kaj že šojo, do prepira, čigava slika da je. Še dobro, da sem prišel mimo jaz, pogledal in takoj videl, da je to moja slika. Na, mali moj, na, poglej. Ja, očka, to si ti, ko si bil še majhen kot jaz. Nikakor pa to niso ne zajec, ne veverica, ne šoja, ne vem. Ja, ti si še majhen in vidiš vse pomanjšano, ampak se precej vidi, da si moje pameti in moje krvi. Ja. Pleši medo, medved vodenjavček. Pleši medo, medo moj plesavček. Skoči medo, medved vodenjavček. Skoči medo, medo moj skakavček. Dvigni, stop! Tale je desna, tale je leva. Še enkrat. Ja. Dvigni levo, dvigni desno, medved vodenjavček. Pa ne drži se. Desno medo moj krajavček. Očka! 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 A ste videli, kakšno zdraho je na naši jasi naredilo eno samo zrcalce? Ja, pa si predstavljate, kaj naredijo šele vse ostale smeti, ki jih ljudje vede ali ne vede puščajo v gozdu. Boste sedaj pospravljali za sabo, ko boste pri nas? A boste?